jutro. Danas ni najlepši dan, je dož. In grem na pošto, hitim. In na kafe. Obvezno se ostavim na hitro. Hitro kosilce. Odpravljamo se na delavnico. Danes imam delavnico o družbenih omrežjih, o Facebooku, Instagramu in takih stvareh. Kako v bistvu iz moje izkušnje, praktični primeri in tako, upam, da bodo ženske zadovoljne. Zdaj pa sem toliko govorila, da bom malo tiho. Zdaj gremo iskat Gigita, ki je v varstvu pri moji mami. Kaj si dal tačko? Iben Eko. Eko, blečen si, ne? Pedi sem. Gremo zdaj domov? Pedi sem, pedi. To piše depilacija ob 16. 20. februar. Bo šel z malo depilacijo? Čas za malico. Danes testiramo nekaj novega. Ne vem, če ste videli, na prodajnih policah so te zanimivi zelenjavni namazi, argetini. Ni pašteta, to je zelenjavni namaz. Je veganska zadeva, brez glutena, v različnih okusih. 5 različnih okusov imam tle za testirati. Ta je eden tak rdeča pesa in hren, malo bolj specifičen, malo bolj poseben okus. Potem imamo tukaj nekaj takega prav klasika, humus, natur. Vsi te namazi so narejeni na podlagi čičerike. Čičerika vemo, da je bogata z beljakovinami, tako da so odlični za tak uravnotežen obrok. Potem je tle paprika pikant. Nobenega nisem še testirala, tako da ne vem, koliko pikantno je. Rdeča paprika in pa črne olive. Vsi izdelki so brez konzervansov, brez nekih ojačevalcev, arome in barvil. Mislim, kar piše na embalaži mi je zelo všeč, zdaj bomo videli, kakšen okus je. Danes testiramo na ajdovem kruhu, tako klasično za namaz. Lahko poporabljate na različne stvari v solatah, milijon opcije, milijon receptov sem že videla, ma mi gremo na hvišno, na namaz. Tudi embalaža mi je ful všeč. Ful cute, ful cute. Dobro. Zdaj bom prvo teha rdeča pesa in hren. Tako, probiramo malo je. Dobro je, ni tako močno po hrenu. Čakaj, pa moram... Ni močno pikantno. Ni močno pikantno. Kaj še imamo še? Humus, srdeča paprika, črne olive? Olive. Olive, si jih višem? Tu so črne olive, ta je rdeča pesa in hren in tu je paprika pikantna. Moram si malo več namazati na kruh. Ta je najboljši, rdeča pesa in hren. Ne vem, kaj je najboljši, ne vem, vsi so dobri, fini so. Zdaj pozabim, na zelenjavni minus namazi .si je ena posebna, ful dobra, nagradna igra. V bistvu se lahko prijavite na različna doživetja in imate od piknika, nad oblaki, polet z letalom, adrenalinske naročije, sanske dirke z avtom, do magične ustvarjalnice, v bistvu mislim, da je nekaj v povezavi s kuhanjem. Jaz sem se prijavljala na magična ustvarjalnica. In lahko boste vi srečni izbranec in šli na to doživetje, tako da se splača. Poklikaš in se vpišeš noter. Tu sem se jaz prijavila. Magična ustvarjalnica. In bom tudi jaz telo vadila. Škoda, ker... Nažalost vam ne moram pokazati dosti med treningami, ki so tam stranke in ne moram snemati ljudi. Ko bomba prijavljam, vsa skuštra, jaz ne vem, kako mi rata se tako skuštrat. To pomeni, da delam. Kaj sem odkrila, ker sem prišla domov, da so vsi namazi že odprti. Jaz sem pustila za naš dva zaprta. Ko lažeš. Ni res, jih nisem odprla. In kjer izvet je najboljše? Paprika. Pikantna. Pikantna paprika je po Janitovo najboljše. To. To je zmerno zmaha, kaj češ? Kaj dela ste? Petindvajseti dan suskinega izziva je zaključen. Pritisnite en velik like in se vidimo jutra. Jutra je petek zame, vikend, ko me čakam, ko lepo bo.
imam toliko planov za vikend in povsod vas bom peljala s sabo. Povsod.